Moje ime je Damir, to je moj avto, Fiat Coupé, je letnik 2000. Ima 2.0 bencinski motor, 5-cilindraž, razvija 155 konjev, 200 Nm navora. Ima originalnih 115.000 km. Servisiran je bil tudi v Torinu pri Ferrariju, redno vzdrževan, zglancan in moj. Avto, ki sem dobil, je bil v bistvu čist serijski, ni bil nič karkoli predelan, vse je bilo originalno. Nato sem začel z manjšimi predelavami, kot so zamenjal sem volan, da ima Alcantaro, nato sem zamenjal sedeže, ker originalni v bistvu niso tako dobri. Potem smo se odločili tudi za znižano vzmetenje. Probaval sem z različnimi platišči, na koncu sem se odločil za ta ultra lahke Oze Ultra Leggere, ki so v bistvu največje, kar se lahko da na ta avto in v bistvu tudi najlažje, zaradi tega, ker eno platišče tehta samo 7,8 kg, ker je iz aluminija magnezija. Odločil sem se, da tudi zamenjam zavore, ker se avto uporablja bolj za športno in tudi touring vožnjo. Zato sem se odločil, da kupim EBC Sport diske in EBC Red Stuff Carbon Ceramic plaščice, kar v bistvu pomenijo, da diski optimalno delujejo šele takrat, ko se segrejo, kar pomeni, da bolj ko bremzaš, bolj držijo in je v bistvu bolj varno za vožnjo. Vožnja je, kot so že nekateri prijatelji omenili, ki niso glih ljubitelji Fiatov, da se nenormalno dobro pelje za Fiata. Tudi notranjost je zelo lična, zelo te privabi. Pri avtu me v bistvu vse privlači. Vse, kar bi v bistvu italijanski avto mogel imeti. Zvok, lepota od zunaj, lepota od znotraj, udobnost in najbolj pomembno je pa to, da mi pričara nasmeh. Sam sem tudi podpredsednik Fiat kluba Slovenija. V klubu sem v bistvu že 9 let, 10 let obstaja klub. Dejansko pa v samem klubu se zanimamo, da privabimo čim več ljubiteljev vozil Fiat. Najbolj mi je všeč pri Fiat klubu to, da smo v bistvu kot neka velika družina. Se ne dokazujemo en pred drugimi z avtomobili ali karkoli takega, ampak gre v bistvu za veselje, druženje z ljudmi, ki imamo radi Fiat. Moja zgodba s Fiati se je v bistvu začela že takoj, ko sem dobil izpit. Jaz v bistvu avta nisem imel ga moj brat in ta prvi avto je bil Fiat Tipo. Čez kakšno leto ali dve sem ga v bistvu na nek način podedoval jaz. Kmalu sem se pol včlanil v ta Fiat klub, sem hodil na srečanja, vse sorte in potem sem začel seveda jasno avto predelovati. Preobrat se mi je pa zame zgodil na enem Fiat klub srečanju v Medijskih Toplicah za novo leto, ko je na srečanje prišel en Hrvat s Fiat Coupejem. Namreč jaz sem takrat prvič avto sploh videl, nikoli nisem ne vedel zanj, ne slišal zanj. Avto se mi je v bistvu tako dopadel, da sem se pol odločil, da naslednji avto bo definitivno Fiat Coupé. No, Tipota sem kmalu tudi prodal, kupil Coupeja in sicer model 16V turbo. To pomeni, da je imel isto 2000 kubičnih centimetrov motor, bencinski s turbopomnilnikom in imel 190 konjev. Vendar s časoma je ta avto nastal problem, sicer finančni, ker je imel porabo poprečno med 13 in 17 litrov na 100 km. Deli so postali zelo dragi, že normalni deli so koštali med 150 in 200 evrov. Če bi hotel delati generalno avtomobila, pa bi me koštalo tudi več 1000 evrov. Nažalost sem mogel tisto avto prodati, no in potem sem naletel približno 3 leta nazaj na nek 1.8.16V model, ki ima v bistvu 1800 kubični motor, 131 konjev, vendar je bil vlak in druge stvari so bile malo dotrajane. Ampak je bila cena zelo ugodna, sem ga kupil in sem se odločil, da ga imel za projektni avto. Nažalost pa sem čez par mesecev že naletel na divjad in sem naredil totalko z avtom in je bilo v bistvu konec tistega projekta zelo hiter. No, tale avto sem pa v bistvu naletel čisto po naključju, ker sem spremljal auto.net in se je tam prodajal ta Vis model, ki je v bistvu najbolj priljubljen med entuzijastiki, zaradi tega, ker ima najmanj problemov in je v bistvu najnovejši letnik. Ciljem na to, da bi postal Grand Tourer,
To pač pomeni, da je avto sicer zmogljiv, športen, vendar na dolge relacije udoben in na neke vrste tudi ekonomičen. Meni se zdi, da ta avto več kot dobro izpopolni vlogo, zaradi tega, ker takrat, ko je bil ta Fiat narejen, je bil tudi najdražji Fiat takrat in tudi zdaj. Takrat je kostal približno 24.000 evrov, cene pa so segale vse do 30.000 evrov top modelov. In dejansko dandanes takega Fiata ni, razen neke specialne verzije Fiat 500, kar pa v bistvu niso neki serijski avtomobili. Marsikdo ne ve, da je ta avto neke vrste posebnež, zaradi tega, ker ga je dizajniral slavni dizajner avtomobilov Chris Wengel. On je tudi zaslužen za ene najbolj znamenitih avtov pri BMW-ju, kot so Z4, BMW 7, BMW 6 in slavni Z9 Concept Car, ki je bil narejen iz prevleke čez cel avto in je v bistvu osupnil svet. Zelo veliko stvari, ki jih mogoče vidite ali pa ne vidite na avtu, je posebno izrisanih oziroma posebno zamišljenih, kot so te najbolj znamenite zareze ob avtomobilu, ki jih skoraj nikjer več ne vidite. In zanimiva zgodba je za temi črtami, da v bistvu ni našel nobenega načina, kako bi jih sploh implementiral v avto. Zato se je pač spomnil doma, da bo vzel kos papirja in vanj ga zarezal luknje z nožem. In če se oddaleč pogleda, je v bistvu videti, kot da bi nož zarinil od spodaj pod zarezo. In dejansko se pol da zavedati, da ta avto bo v bistvu, če ni že zdaj ali poli, bo zelo priljubljen, ker ima veliko podpornikov iz celega sveta in mislim, da v prihodnosti bo to definitivno neke vrste modern klasik.